Naš gost. Naš gost. Naš gost. Drage poslušalke, dragi poslušalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji, ki jo snemamo v Celovcu, v Slovenski gimnaziji, in naša sogovornica danes bo ravnateljica, še vedno aktualna še tja do 1. septembra Slovenske gimnazije, gospa Zalka Kuhling. Dobrodošli, lepo pozdravljeni v naši oddaji. Dobar dan in hvala za zanimanje. Zdaj, ko naši poslušalci poslušajo ta pogovor, so tako pri nas kot pri vas šolske počitnice in tako mirno obdobje leta najbrž tudi za vas, ampak ko snemava zdaj prve dni julija, pa je še pestro. Tukaj so še dijaki, podpisujete spričevala. Ravno kar zaključujemo šolsko leto 23-24 in ja, podpisujem zadnja spričevala in z jutrišnjim dnem odidejo kolegice, kolegi in pa seveda dijakinje, dijaki, učenke, učenci na zaslužene počitnice. Vas tudi čakajo zadnje počitnice, ne? Potem, ko se upokojite, bodo počitnice vendar le ves čas na sporedu. Ja, tega sploh še ne morem prav dojeti, začasno sem še v polnem teku dela, tako da se pa zares veselim mirnega časa. Slabih 10 let, ne, ste ravnateljica od leta 1990 pa na Slovenski gimnaziji, ampak vaše korenine so pa v bližini Velikovca. Tam ste odraščali v lepi najbržda družini, kjer ste tudi, glede na to, kako lepo govorite slovensko, se doma pogovarjali slovensko, gojili slovensko kulturo. Ja, prihajam iz slovenske družine. Nas je bilo 11 otrok, nas je še 11, jaz sem tretja ščerka in oče je bil kmet, pozneje je pa prevzel delo v posojilnici v Velikovcu. Je bil kulturno buden človek, verski človek in pa tudi politični dejavnik v našem kraju, tako da smo doraščali v popolni zavednosti, kaj pomeni biti koroška Slovenka, koroški Slovenec in to severno od Drave, kjer slovenščina, žali Bog, ni več tako doma, kot je bila za čas mojega očeta. Kako je bilo živeti med tolikimi brati in sestrami v tako veliki družini? Bili so izjemni časi, bili smo doma v tem smislu, seveda skupaj v veliki družini, kjer se je veliko govorilo, veliko pelo, veliko tudi molilo in seveda tudi, kako bi rekla, tudi prepirali smo se. Pozneje, ko sem bila stara 10 let, sem pa imela možnost, da sem se šolala na Slovenski gimnaziji in sem svojo sestro, starejšo sestro, bila v Mohorjevi pri šolskih sestrah, kajti prej smo imeli popoldne pouk in nismo imeli še lastne gimnazije, ki jo imamo zdaj od leta 1974 dalje tukaj na profesor Janežičevem trgu. Bili smo v gosteh, na Lehenfeldaci smo rekli, to je v bližini slovenskega konzulata, tam pri Križni gori in čas se mi je seveda zelo živo vtisnil v spomin. Kakšni so bili to časi takrat bivati v Celovcu stran od doma? Ja, nekako smo se vdali, sestra in jaz sva se vdali v to situacijo. Šolske sestre so nas lepo sprejele. Bili smo v veliki skupnosti koroških deklet, ki so prihajale tudi iz slovenskih družin. Je pač tako, da je to bilo dejstvo in nismo imeli nobene izbire. Nihče nas ni vprašal. Oče in mama sta se pa zavestno odločila za to izjemno možnost, da se lahko šolamo v slovenskem jeziku in da lahko pridemo, če se nam bo dalo, tudi do mature. To je bila srčna želja mojega očeta, ki je omogočil in tudi mama sta omogočila to vsem otrokom. Vsi smo se šolali vsaj 4 leta na Slovenski gimnaziji, večina od nas je pa tukaj maturirala. Ste potem nadaljevali šolanje kje drugje? Jaz sem svoje šolanje prekinila po 8. šolskem letu in sem odšla 3 leta na gospodinsko šolo v Šentpeter pri Šentjakobu. Tam sem bila spet pri šolskih sestrah, pri slovenskih šolskih sestrah in na to sem imela možnost, da sem v 2 letih nadoknadila tako rekoč učno snov, da sem se šolala v Zgornji Avstriji, v Linzu in sem potem tam naredila maturo višje
šole za ženske poklice, se je imenovala ta šola, in imam to maturo. Tam sem prišla v stik s francoščino, ki je prej nisem imela, in sem jo vzljubila. Vzljubila sem predvsem dihanje v Franciji, potem pozneje, in sem se odločila potem, da študiram francoščino in nemščino. Odlično. Vmes pa najbrž ste se vračali domov, v okolico Velikovca, bili najbrž vpeti v družinsko, pa tudi sicer družbeno življenje tam. Ja, bili smo kot velika družina tudi gotovi dejavnik v Štriholčah, kjer sem doraščala. Bili smo tudi, kako bi rekla, nekateri bolj, drugi manj, pevsko nadarjeni, tako da smo oblikovali zelo hitro in še v mladih letih tudi na primer cakveni pevski zbor v slovenskem jeziku. In potem smo se seveda tudi kar se da hitro pridružili prosvetnemu kulturnemu delu v Velikovcu in v okolici, ki je bilo ustanovljeno leta, na novo ustanovljeno leta 1974, in tako kot smo pa živeli, moj oče je bil prvi predsednik tega prosvetnega društva, Velikovec se je imenoval takrat, pozneje smo se preimenovali, smo si dodali ime Lipa, kajti smo navezali na tradicijo, ki je bila živa pred prvo svetovno vojno. Tudi takrat smo imeli v Velikovcu prosvetno društvo Lipa, ki je delovalo, in s tem smo v 80-ih letih smo se preimenovali v prosvetno društvo Lipa in od takrat naprej smo pa Lipovci. Torej, letos mineva zlati jubilej, če sem prav izračunal ustanovitve tega društva. To niso bili lahki časi za slovenstvo takrat najbrž. Vedno govorimo o tem, da so naši starši orali ledino v slovenskem jeziku, kajti Velikovec je trd oreh za slovensko besedo. Je tudi zelo odklonilno mesto napram slovenski besedi in to smo začutili zelo jasno. Na vasi, kjer sem živela, so starejši še vsi razumeli slovensko govorico, ki smo jo govorili, ali pa jo govorimo v naši okolici, in oče je pravil, tudi mama, da se z nobenim izmed svojim vaščanom, sosedom, se ni pogovarjal v nemščini, vsi so še znali slovensko, z mojo generacijo, z našo generacijo je pa prišel preobrat. Tam je bilo pa res čuvanje, oziroma tam smo bili res izpostavljeni tudi hudim napadom, verbalnim napadom, prepovedi slovenskega jezika tudi celo. Tako da smo mi saj v moji družini, v naši družini doraščali res s tole zavednostjo, da je slovenščina vedno povezana z nekako borbo in pa tudi z veliko ranljivostjo. Tako da moram res izpostaviti, da je prav en čudež, da smo vsi ostali zvesti slovenščini in da smo vsi dali slovenščino tudi naprej svojim otrokom in se z vsakim nečakom, vsako nečakinjo s čako pogovarjamo v domači slovenščini. In to je velik uspeh družinskega življenja. To zagotovo. Vi ste bili nekaj let tudi tajnica in predsednica Lipe. Pri Lipi sem vstopila kot tajnica, tam sem bila stara kakšnih 18-19 let in pozneje sem pa prevzela tudi mesto predsednice. Tam nam je uspelo res marsikaj, kajti tam smo potem šli v širino delovanja. Sprva je bilo delo pravzaprav zelo skromno, v tem smislu, da smo še nekako zbirali še zadnje družine, ki imajo še slovenski jezik, da smo hodili na skupne izlete, krepili tole zavest, da smo tudi še tu, tam za Dravo, tam zgore proti severu, in potem lepo počasi smo pa ustanavljali strukture, ali to zdaj bilo pri branju, ali to zdaj bilo potem pri igranju. Pozneje potem smo ustanovili leta 1989 vokalno skupino Lipa, ki je delovala do dolga leta redno, potem se je kratko prekinilo delo in danes spet pojejo. Tako da smo tudi postavljali na oder igre, igrice, kjer se je
postavila tudi v slovenščini Mladina, ki so bile res uspešne igrice in zelo nadebudne. In tudi lepo je videti, da naprimer otroci teh, ki so svoj čas stopili na oder, otroci le teh so danes deloma tudi dijaki slovenske gimnazije in smo nekako vedno spet kot velika slovenska družina ali pa žlahta, ki se najdemo z vsemi prednostmi in pa morebitnimi težavami tudi, ampak to je druga pisma. Usporedno pa ste bili že tukaj na slovenski gimnaziji takrat kot profesorica. Ja. Smatram namreč tale stop oziroma tale korak in, ali povabilo, ki ga mi je izrekel bivši ravnatelj dr. Reginald Vuspanik, da bi imela možnost poučevati na slovenski gimnaziji. To smatram za svoj največji poklicni uspeh in največje človeško zadovoljstvo zame, kajti, ko sem študirala in bila tudi deloma dalj časa v Franciji, bi imela možnost, da ostanem v Franciji, sem se pa zavestno odločila, da pridem nazaj, ker nekako nisem mogla pustiti teh koroških tleh tako rekoč brez sebe, ker sem videla svoje poslanstvo prav v tem, da sem delavna in da dam to, kar zmorem. In če ljudje to spremejo, je v redu, ampak morala sem si ostati vedno sama sebi zvesta. Najbrž ste bili veseli vi, veseli tudi v vaši družini, oče mogoče tudi vesel, tak kulturen delavec, zaveden Slovenec. Ja, ampak moram res povedati, da je celotna družina moja izredno kulturno delavna. Moja sestra Sonja, naprimer, je dolga leta vodila vokalno skupino Lipa in vodi dolga leta že cerkveni zbor pri nas na Želinjah. Tako ali pa druge sestre in bratje. Martin je zdaj predsednik prosvetnega društva Lipa, moj mlajši brat. Vsi smo peli pri prosvetnem društvu Lipa, so v vokalni skupini. Tako da je težko je izpostavljati ene osebe, kajti mi smo vsi nekako učlenjeni v neki verigi in nekdo je pač potem izstopal recimo v poziciji ali pa v funkciji, nikoli pa ne kot človek. Po približno 25 letih poučevanja na gimnaziji, bili ste profesorica francoščine in nemščine, pa ste prevzeli mesto ravnateljice. Ja, in sicer sem se v tem času tudi ukvarjala z deželno politiko. Bila sem poslanka v deželnem zboru, mislim, da prva ženska sploh, niti se ne zavedam tega tako prav. Vsekakor sem bila vedno tudi sporedno profesorica, sem vedno tudi poučevala, je bila knjižničarka in res rada izvajala oziroma prišla vedno spet nazaj v to delo na slovensko gimnazijo, kjer sem takoj, ko so se odprla vrata, začutila to domačnost, to enkratno domačnost, ki nas odlikuje po mojem in če si zunaj izven te hiše, si pač drugače na prepihu. Tega sem se tudi zavedala in to sem tudi doživela, kar je zelo dobra izkušnja, namreč potem, če greš v funkcijo, da prevzameš vodstvo šole, je pa seveda to spet velika, velika odgovornost in pa vse stransko imaš seveda drugačne odzive, recimo. Nisi samo pod navodnicami profesorica, temveč si odgovorna za šolo, za profesorje, za dijake, za program, za administracijo, za hišo, in pa za dobro sodelovanje z dvojezično zvezno trgovsko akademijo, kar mi je bilo tudi zelo važno. Tudi ko ste bili ravnateljica, poučevanje niste opustili, ste bili radi med dijaki. Ja, skozi sem poučevala, ampak so tudi poučevali moji predhodniki, kajti deloma je tako, da kot ravnatelj vedno tudi potrebuješ ta živi stik z mladino in da sam tudi zaznaš, kako se spreminja družba. Družba se je v zadnjih letih tako spremenila, da smo kaj obstrmeli. Sicer seveda korona ali COVID je svoje doprinesel, pač pa nasplošno je družba postala res zelo izzivalna.
zelo, zelo zahtevna, zelo individualistična, da ne rečem egoistična. In z druge, na drugi strani moramo mi, ki smo odgovorni ali ki smo, držimo sistem, tako rekoč, ali vzdržujemo šolski sistem, moramo biti jasni, moramo biti korektni, tudi se zavedati zakonov, ki jih izvajamo ali ki so nam dani, in ne smemo tle nekako postopati, kako se nam zdi. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas svojo oceno. Hvala. Naša gostja je ravnateljica slovenske gimnazije v Celovcu, gospa Zalka Kuhling. Kako ste zaključili to šolsko leto, kako se je morda zaključila matura, če že veste rezultate? Ja, zaključili smo maturo že 19. junija. Več ali manj uspešno, en razred je imel belo zastavo, tam so vsi uspeli, namreč to je razred Juliusa Kugija, naša jezikovna ponudba, kjer poučujemo poleg redne slovenščine in redne nemščine tudi še redno italijanščino ob angleščini in drugih jezikih. Zaključila je tudi realka in tu imamo morda jeseni še malenkosti za popraviti, ampak tudi to se bo dalo, o tem sem prepričana, in jutri bomo pač zaključili celotno šolsko leto, kar mi je veliko zadoščenje, kajti opravili smo solidno, dobro delo, bili izpostavljeni ali kako bi pa rekla, bili tudi kulturno, športno dejavni in uspešno dejavni, tako da sem res lahko ponosna na svoje kolegice in kolege in pa na svoje sodelavke in sodelavce. Kakšna je struktura dijakov pri vas? Ja, večina naših dijakov je kaj pa da iz naših krajev, iz Roža, Podjune in Zile. Večina teh so zdaj vozači, imamo pa tudi dva dijaška domova, kjer bivajo dijaki med tednom, to je mladinski dom v neposredni bližini, tam je velik delež dijakov, ki so morda tudi iz Slovenije in bivajo čez teden tu v Celovcu. V mladinskem domu tam je okoli 100 dijakov in v Slomškovem domu je pa po mojem tam okoli 40 dijakov in dijakinjah, tako da imamo, hvala Bogu, ta dva dijaška domova, ki sta res, ki opravljata izvrstno delo in sta nam zelo, zelo blizu tudi v tem, da se redno pozanimajo vzgojiteljice in vzgojitelji za učne uspehe in tako naprej, to je važno. Spravi, dijaki so iz avstrijske Koroške, torej dvojezični dijaki, iz Slovenije, tudi iz Italije morda? Tudi iz Italije imamo nekaj dijakov, seveda ne v tem številu, kot naprimer iz Slovenije. Iz Slovenije imamo pa kar velik delež, to bi skoraj rekla ena četrtina ali slaba četrtina dijakov že prihaja iz Slovenije, kar pa ne pomeni, da so vsi tile dijaki tedensko, tako rekoč, pri nas, temveč mnogo družin se priseli iz Slovenije na Koroško. V Podjunu, ko je zaradi gospodarskih razmer ali enostavno z željo, da živijo tudi v nemškem okolju ali da imajo boljše gospodarske možnosti. Tle imamo kar nekaj družin, ki so se priselile iz Slovenije na Koroško. Pridajo tudi dijaki iz večinskega naroda ali pa naj kakšni drugi priseljenci iz kakšnih azijskih držav ali kaj podobnega? Zanimivo, imamo nekaj dijakov iz Azije, ki pa prihajajo preko Slovenije k nam. To pomeni, da so opravili nekaj let šolanja v Sloveniji, govorijo perfektno slovensko in kitajsko in potem se pri nas učijo še nemščine. Imamo tudi nekaj dijakov, kot rečeno, iz Italije, to so prav v razredu Juliusa Kugija, iz Furlanije, Julijske krajine, kajti iz tega tu črpamo tudi
slovensko govorečo mladino, ki dorašča tudi dvojezično, slovensko, italijansko in ki pride se šolat tudi k nam. To tudi tle imamo nekaj dijakov, drugače pa iz nemškega, iz nemških družin, tu pa tam posameznike, ki so se prej šolali na ljudskih šolah in že v vrtcu tudi slovenščine. To pomeni, imamo nekaj družin, ki so zelo odprte, ki so zelo dobrohotne napram slovenščini in ki pošiljajo svoje otroke zavestno k nam, da se naučijo lepe slovenščine, dobre slovenščine in da potem imajo to tudi kot doto, včasih že kot skrito doto ali pa kot zakrito doto, recimo, da so znali stari, da je starejša generacija še obvladala slovenščino in novejša oziroma aktualna pa žal ne več, ker so se pač asimilirali vmes. Tudi takih družin je nekaj. To so najbrž taki, ki jezik vidijo kot obogatitev, ne kot nekaj slabega, ne? Seveda, seveda, absolutno in so nam zelo hvaležni tudi za način pouka in pa za možnost, da imamo pouk v slovenščini ob nemških učbenikih. A ne? Vsi kolegi in vse kolegice, ki poučujejo stroke, od zemljepisa do glasbe, do telovadbe, do fizike, matematike in tako naprej, naravoslovja, vsi podajo svojo učno snov v slovenskem jeziku. Je pa tako, da smo mi kot avstrijska šola seveda vezani na avstrijski šolski zakon in naši učbeniki so avstrijski učbeniki, tu pa tam imamo kakšno pomoč tudi iz Slovenije ali pa, da smo izdelali lastne učbenike in jih imamo kot narodna skupnost. Sej, kako pa je s kadrom učiteljskim, ga je težko dobiti takega ustrezno usposobljenega? Ja, bom kar rekla, da je tako, kajti v zadnjem času, naprimer, nam primankuje sploh na digitalnem področju iz dosti izobraženih mladih kolegov in kolegic. To morajo potem prevzeti drugi kolegi, ki se morajo še dodatno šolati na tem področju. Drugače bi rekla, za popoldansko oskrbo tudi potrebujemo vedno spet kakšnega kolega, kakšno kolegico. Zelo smo hvaležni Republiki Sloveniji za možnost, da hodijo k nam jezikovni asistenti, jezikovne asistentke, ki so res velika pomoč pri pouku slovenščine. Ja, drugače bi rekla, gledamo, da se vračajo nazaj naši bivši absolventi, absolventke, ki so študirali s kakšno stroko in če razpisujemo kakšna delovna mesta, ure, ne, razpisujemo ure, potem tudi gledamo na to, da se čim več domačinov vrne nazaj, kajti naša skupna srčna želja je dejansko, da mi tole zgodovino, ki jo nosimo v sebi, kot narodna skupnost, da mi to lahko tudi posredujemo verodostojno naslednjim generacijam, kajti mi smo prav ustanovljeni za slovensko narodno skupnost in tega se vedno spet znova zavedamo in je tudi treba vedno spet znova izpostaviti, kajti vedno manj mladih družin ali dvojezičnih družin se pravzaprav bavi še s tole, ja, tudi temno zgodovino, ki smo jo dali skozi, ne, ki smo jo živeli, ki so jo živeli naši predniki. Nam pa je to je enostavno naloga slovenske gimnazije, da posredujemo tudi vest o tem, kako je bilo prej, ko nas še ni bilo tukaj na Janežičevem trgu. Spremljate torej vaše nekdanje dijake, dijakinje, kako uspešni so? Kolikor mi je znano, zelo uspešni na razno raznih področjih, a je to zdaj na jezikovnem področju, a je diplomaciji, imamo super ljudi, ja, ali je to zdaj na političnem odru, ali ko na recimo tudi kot kulturni delavci, kulturne delavke, mislim, da imamo jih v vsaki stroki kot juriste, kot zdravnike, zdravnice,
so zelo uspešni, kolikor je meni znano, in seveda smo na nje zelo ponosni in seveda tudi vabimo dijake tudi s tem, da rečemo, poglejte, tam so uspešni ljudje, ki so se šolali pri nas, pridite tudi vi, pošljite svoje otroke tudi vi k nam. Omenili ste, da se je družba v zadnjih letih spremenila, da to čutite. Ali čutite, da se je tudi spremenil potem, da so se spremenile zahteve šole, da ste morali morda kriterije zaradi tega prilagoditi, da zdaj sedanji dijaki znajo recimo manj ali pa drugače, kot so takrat, ko ste vi recimo leta 90 začeli, ali ste od njih zahtevali takrat več ali manj kot danes? Na drugačen način smo zahtevali učno snov. Veliko več je bilo treba, kako bi rekla, se naučiti učne snovi. Dan danes je pa tako, da mi gledamo na kompetence teh otrok, mladih ljudi in seveda so kompetence dane ali na socialnem, ali na literarnem, ali na digitalnem, matematičnem, naravoslovnem področju, tako da šteje predvsem tudi pridnost, to se pravi marljivost pri delu, strajnost, prav tako štejejo domače naloge, kot naprimer kakšno, da poda kakšno znanje. A ne? To se vse šteje v eno, recimo v eno skupno sliko, to se zlije v eno skupno sliko in ni zgolj važno, da zna povedati za svojo stroko, recimo v biologiji, kaj je celica na drugi strani, kaj je v glasbi, kdo je bil v tem in tem času največji komponist ali kaj takega, ali da pove, da zna povedati tudi vse v pravilnem zaporedju zgodovinskem, ali v, če rečemo kaj v slovenščini, da bi morala biti slovenščina brezhibna, ker ta ni brezhibna. To seveda zaznavamo tudi mi, kajti v družinah se ne govori več toliko slovensko kot svoj čas. Koliko pa morda na šoli posvečate pozornosti za aktivno državljanstvo, za potem neko, ne vem, nastopanje v javnosti, da znajo zagovarjati svoja stališča, da so trdni v tem svojem slovenskem jedru? Naši dijaki in naši učenci so mnogokrat tudi učlanjeni v teh naših domačih kulturnih društvih. In v teh društvih so v tem smislu dejavni, da so ali igrajo pri kakšni lutkovni skupini ali pri ne odrski skupini, da pojejo v zborih, da prevzamejo tam tudi že kakšne manjše funkcije in tako naprej. Mi na Slovenski gimnaziji postavimo letno na oder akademijo, to je pevska revija in tudi besedna revija, kjer pokažemo to, kar pač delamo, kar je aktualno. Letos, naprimer, smo se spomnili 25-letnice Kugjevih razredov, ki jih že ponujamo na Slovenski gimnaziji. Ob 60-letnici, ko se spomnim, ker je to res bila tudi ena fulminantna akademija, smo postavili na oder teh 60 let delovanja od ničle pa do 60-ih letih. In to je bilo izjemno bogato tudi v besedi, v igri. Pritegnemo vedno spet tudi naše bivše absolvente, ki so ali režiserji, ali so avtori, ali so kakšni drugi umetniki, da delajo z našo mladino. To vsekakor delamo. Na začetku šolskega leta izvajamo teden koroških Slovencev in Slovenk in tu gledamo, da vsak razred ima vsaj eno večjo akcijo in večji projekt v zvezi z zgodovino, pa tudi s kulturo koroških Slovencev. Da spoznavamo naše svoje strukture, da spoznavamo tudi način življenja po vaseh, po kulturnih društvih in tako naprej. Pobrateni smo vsako leto z enim kulturnim društvom, s katerim potem tudi oblikujemo to akademijo, o kateri sem govorila. Tako da in božičnico, ne smem pozabiti na božičnico, tako da je tale živa vez med celovcem in podeželjem je zelo močna. Tudi na govorniškem natečaju jih srečujem, vaše dijake.
Dejansko je tako, ja, drži. Naši dijaki se udeležijo tudi Cankarjevega tekmovanja. In mi sami tudi izvajamo skupno s Krščansko kulturno zvezo in z Narodnim svetom koroških Slovencev natečaj za Tišlerjevo nagrado. To je govorniški natečaj in tudi tam vedno spet zmagujejo tudi naši dijaki. Smo ponosni. Ja. Akademijo ste omenili, mislim, da je bila prav nedavno in da ste imeli prav predsednico Republike Slovenije takrat v vaši sredi. Ja, neverjetna čast nas je doletela. To je nekako zrežisiral gospod generalni konzul, gospod Novak, ki je tudi zaključil letos svoje delovanje tukaj v Celovcu. Ja, prišla je nam je v goste tudi na šolo, kar je bilo res imenitno. In ob 60-letnici smo pa imeli celo dva predsednika, in sicer gospoda doktora Pahorja za Republiko Slovenijo in pa gospoda van der Bellna za Republiko Avstrijo. Tako da sem jaz doživela v svojem kratkem delovanju ali pa vodstvu šole kar dve fulminantni akademiji z res veliko pozornosti. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Na Radiu Ognjišče spremljate oddajo Naš gost in z nami je ravnateljica Slovenske gimnazije, gospa Zalka Kuhling. Omenili ste v pogovoru, da ste na neki točki v nekem trenutku kulturo zamenjali tudi za politiko, da ste se tudi vključili v to politično dogajanje pri zelenih. Ste bili, kaj je bila tista prelomna točka in zakaj zeleni? Jaz sem bila že v času, ko sem bila na poziciji predsednice kulturnega društva Lipa, sem bila tudi politično budna, sem bila pri Narodnem svetu koroških Slovencev in pozneje pri skupnosti koroških Slovenk in Slovencev dejavna, tam sem še do danes podpredsednica. Tako da je namreč, da je politika je bila vedno tudi močna tema, vse tudi pri nas doma, močna tema pravice koroških Slovencev, ki pa zapisane so, ki jih pa lahko živimo. In to moram že izpostaviti, da je takrat, ko je ravno tudi še van der Bellen, ko sem ga preimenovala, bil tudi še dejaven pri zelenih in pa predvsem pa gospa Stojsič, ki je kot Hrvatica bila v državnem parlamentu pristojna za manjšinsko vprašanje, za Avstrijo, tam so se nam odprla res vrata tudi do stranke, ki se meni je zdela najbolj verodostojna napram pravicam, napram zahtevam in pravicam manjšin po celi Avstriji. In ko sem imela možnost, da je na Koroškem se ojačila tale zelena zamisel, to je itak bil en kratek čas samo, ampak z gospodom Holubom in pa predvsem pa, ker je imel ob sebi zelo, zelo dobre juristke, Slovenke in ljudi, ki so poznali dejansko situacijo na podeželju in v mestih in tako naprej. Tam sem imela možnost, da sem enostavno se jim pridružila. In nekako sem potem v tem krogu, ki je bil še pregleden, ni bil bogi kako velik, so mi potem ponudili tako rekoč možnost govornice za manjšinsko vprašanje. In to sem kar vzela in tam sem delala nekaj let tudi ob šoli, že v politiki, preden, da sem potem res bila tudi deželnozborska poslanka, tako da sem malce reducirala svojo obveznost na šoli. Zato sem se podala vedno bolj v to, ta politični svet in ko je bil Rolf Holub deželni svetnik, takrat sem pa bila tudi v deželnem zboru in smo bili tudi v koaliciji. Ne? Smo imeli trojno koalicijo na Koroškem, kar ni bilo lahko, ampak tam smo vse to pa ono, pa tretje smo lahko speljali, naprimer, da smo zakoreninili oziroma končno zakoreninili tudi Slovensko narodno skupnost v Koroško deželno ustavo, kar je bilo itak
z našega današnjega vidika zelo skromno, ampak bil pa je en korak, ki ga doslej ni bilo možno storiti. In mi smo takrat to še tudi z gospodom deželnim glavarjem Kajzarjem smo to zmogli, kajti deželni glavar Kajzar je pa napram slovenske narodne skupnosti zelo korekten in zelo dobrohoten in vem, da zelo ceni naša prizadevanja, saj se je njegov sin šolal tudi pri nas na šoli, kar je izrednega pomena. Torej, nekako ste tlakovali korake, temelje za to, kar je danes, ne, v tem koroškem pogledu. Saj vedno samo nadgrajuješ tam, kjer si ravno, a tam potem greš naprej in vidiš, to je še treba, ono je še treba. Tale kompromis okoli teh krajevnih tabel, ta nas je tudi zaposleval dolga, dolga, dolga leta. Seveda, kompromis za nas je bolj boleč, kot pa za nemško govoreče, tam sploh ne razumem, da kdo se kaj pritroži, ampak je dejansko smo imeli tudi v strankah glasove, ki nam niso bili naklonjeni. In smo morali tudi z njimi delati in priti na zeleno vejo. Zdaj v zadnjem času slišimo, da se je vzdušje izboljšalo. Ne? Je to res ali se morda kakšne stvari pa še vedno pometajo pod preprogo, pa da se ne rešijo tako, kot bi se morale? Oboje. Oboje drži. Vzdušje v deželi je zares bolj odprto. Prebivalstvo je naredilo en velik korak v boljšo prihodnost, bi rekla, medtem, ko politika je še vedno cinca za prebivalstvom. To je vedno tako bilo in na drugi strani imamo pa spet tole ojačeno desno-desno stranko, kar je za me ustrašljivo, tega ne razumem, kajti in se mi tudi zdi zelo, zelo pereče. To je tudi zelo nevarna igrica, ki jo nekateri gredo, bi nas lahko vrglo 30 let nazaj. Ali pa še huje, če zdaj gledamo po celi Evropi in po svetu, ne? Če zdaj gledamo še na Ameriko. Also, to je za me sam šokantno. Torej, to je stranka, ki je zdaj na teh zadnjih evropskih volitvah tukaj na Koroškem dobila največ glasov. Ne? Točno, to so svobodnjaki. Zdaj pred vami so tudi parlamentarne volitve, ne? Jeseni. Ja, mi smo obstrmeli ob tem, to moramo dejansko reči. Edino naš okraj, velikovski okraj, je ostal pri socialdemokratih, tako bi rekla, drugače je pa vse modro obarvano in to je, upam, da se bo na državnih volitvah slika kazala drugačna. Ampak do takrat bo treba najbolj še kar postoriti v tem političnem področju do septembra, ne? Ja, zelo veliko in saj sem tudi vedno spet tudi v pogovoru z nekaterimi, ki so tudi recimo politični dejavniki in zdaj čakamo oziroma volilni boj se bo začel meseca avgusta zelo vehementno, zdaj se že pripravljajo, vsak se nekako uriše svoje konture, to tudi zaznavamo na zvezni ravni. Koalicija, ki jo imamo med zelenimi in pa ljudsko stranko, zdaj seveda se ne bo nadaljevala o tem, to je jasno, da ne. Kaj bo potem, kako se bodo odrezali socialdemokrati, kako neosi, kako svobodnjaki, to se bo vse videlo. Ampak res upam, da bo zmagala zdrava pamet in pa, da ne bo šlo samo po emocijah, kar je zelo nevarno. Kako doživljate podporo iz Slovenije, podporo politike aktualne, recimo razpreminja se vsaka 4 leta oziroma ko so volitve? Jaz moram po resnici povedati, da jaz pravzaprav strani slovenske politike tle ne čutim Bog ve kakšnih podvigov. To moram res reči. Sicer imamo vedno spet opravke z zastopniki na konzularni ravni. Je pač tako, da politiki imajo že svoje, kako bi rekla,
politični dejavniki so že vedno spet v gosteh pri nas na Koroškem. Ali je to zdaj minister za kmetijstvo, ali je to zdaj v zvezi z gospodarsko zbornico, ali je to zdaj v zvezi z šolstvom in tako naprej. Seveda imamo vedno spet pogovore in tudi na deželni ravni so pogovori nekako korektni, se to bi jaz že izpostavila, drugače pa jaz ne zaznavam Bog ve kakšnega zanimanja za nas koroške Slovenke in Slovence strani Republike Slovenije. Tem bolj sem bila začudena nad obiskom predsednice gospe Pirc Musar in je bil obisk zelo prijeten. Pri nas so bili tudi na obisku na šoli, ne smem pozabiti, zastopniki urada za Slovence v zamestvu in po svetu in pa na šolski ravni tale komisija za slovenščino na maturi. Seveda imamo vedno spet pogovore, vedno spet informativne sestanke. Ne vem pa, kako daleč to res odjekne v političnem vsakdanju, tega sploh ne bi znala presoditi. Ko ste omenili predsednico, ko je omenjala Kugijeve razrede, ki letos praznujejo 25-letnico, je rekla, da so to najlepši izraz Evrope. Mislim pa, da je skoraj v isti sapi pa tudi izrazila željo po neki enotnosti vas koroških Slovencov, vaš zastopniških organizacij, tri ste, ne, in izrazila željo, da bi bili eni, oziroma enotni. Kako ste to videli? Mislim, tale širina v znanju več jezikov je absolutno potrebna tudi v današnji Evropi in po svetu. To vidimo pri naši mladini, ki res uspeva tudi izven Koroške in izven Avstrije in v Avstriji tudi na osnovi večjezičnosti. Kar se tiče tega vprašanja političnega zastopstva koroških Slovenk in Slovencev, pa bi rekla, da je zaenkrat zelo važno, da se na gotovih področjih res skupno postavimo in zastavimo besedo, a je to zdaj, kar ravno teče na šolskem področju, ko imamo zdaj različne delovne skupine, ki so, tako rekoč, poklicane tudi strani ministrstva za šolstvo. Na drugi strani pa, da smo se dogovorili, pa dogovarjamo v teh treh zastopniških organizacijah. To je zdaj enkrat uspelo v enem manjšem obsegu. Slej ko prej, pa se mi zdi, da bomo šli seveda to pot, da bomo se našli v eni skupni zastopniški organizaciji. Vprašanje je le, kakšen sestav bo imela tale organizacija in čigar mnenje bo tle obveljalo, a se bo tle tudi poslušalo na več mnenjsko kulturo, ki jo imamo koroški Slovenci, ali je bo tu odnesla tista stran, ki ima morda največje zaveznike ali najboljše stike z politiko in tako naprej. To je pač vprašanje. Gospa Zalka Kuhling, proti koncu na enega pogovora greva, vidim, da ste bili dejavni na različnih področjih, torej v poklicnem, političnem, kulturnem. Kako ste to usklajevali? Oziroma, kako boste morda zdaj usklajevali, ko boste upokojeni? Zdaj poklicnega bo manj, bo več časa za kulturo, za kaj drugega? Začasno sem se tako osredotočila na vodstvo šole, da vam po resnici povem, da nimam čisto nobenih načrtov za prihodnost. Zavedam pa se, da živim in živim kot koroška Slovenka. To pomeni, da bo to v meni zbudilo seveda tudi željo po eno dejavnostjo. Na drugi strani bi pa zelo rada spet malce pogledala v Francijo, kjer sem bila kot mlada študentka zelo veliko, potem pa vedno manj.
In seveda ljubim tole Slovenijo čisto blizu in smuknem dol na morje ali v Ljubljano ali na Ptuj ali v Maribor. Slovenija mi je blizu in pa tudi prav tako Furlanija, Julijska krajina. Trst mi je prerasel na srce, tako da zelo uživam biti tudi v Trstu ali v Gorici in tako naprej. Ja. Ja, dve lepi stvari sta se zgodili tudi v zadnjem času. Dobili ste nagrado Slovenske znanstvene fundacije, mislim, da Orfeja, in tudi Združenje staršev Slovenske gimnazije vam je na akademiji izročilo nagrado za to dolgoletno prizadevanje za to šolo. Nekaj je osebno priznanje, to je Volbankovo priznanje, to podaja Združenje staršev na Slovenski gimnaziji in sem bila res presenečena. To je bilo lepo presenečenje. Kar se pa tiče zlatega priznanja znanstvene fundacije, ni bil Orfej, ampak je bilo zlato priznanje in tega smo se izredno razveselili, tako da sem rekla, zdaj gremo po to priznanje pa kar z zastopniki, zastopnicami te stroke in smo šli kar v eni delegaciji, 5-7 oseb nas je bilo in to seveda moram tudi izpostaviti delo naravoslovcev pri nas na šoli, doktorja Nikota Otovica, svojo ekipo, ki dela zelo, zelo kakovosten pouk. Ampak je pa to lepo doživeti takole ob koncu enega obdobja, ne? Ja, nepričakovano je in res sem tudi tako počaščena, tudi presenečena nad kakovostjo, kako so se mi zahvalili tudi dijaki, kako se mi je zahvalila šolska skupnost, starši, kolegice, kolegi. Tako da jaz hvalo lahko samo dam tudi nazaj, kaj ti samo vzajemno uspe to pa ono. Ja, hvala gospa Zalka Kuhling, da smo vas z mikrofonom lahko obiskali in da ste nam del svojega življenja tudi razkrili in želimo zdaj vse dobro, vse lepo tudi v novem življenjskem obdobju. Hvala lepa in hvala lepa tudi za pozornost, za posluh nas koroških Slovencev. Hvala tudi vam, poslušalke in poslušalci, za spremljanje oddaje Naš gost, ki sem jo pripravil Matjaž Mrljak. Vse dobro in z Bogom. Naš gost. Hvala, da ste poslušali našo oddajo. Podprite brezplačen dostop do vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.